Dobar dan, lep pozdrav vam želim, spoštovane in spoštovani. Najprej bi se vam rad zahvalil za pregled prejšnjega mojega videa, za vaš lajk in vaš komentar. Danes vas bom popeljal na ogled grada Strmol, ki je od Ljubljane oddaljen 26 km. Grad Strmol stoji ob vznožju Dvorjanskega hriba v bližini vasi Češnjevek, Grad in Dvorje pri Cerkljah na Gorenjskem. Ime je dobil po svojih prvih lastnikih strmolskih in tako spada med redke gradove v Sloveniji, ki so tekom celotnega obstoja ohranili slovensko ime. Danes grad služi protokolarnim potrebam vlade Republike Slovenije. Že vnaprej se vam zahvaljujem za ogled videa in vam želim prijetno gledanje. Lep pozdrav!